Lep pozdrav vsem današnjim gledalcem današnjega literarnega pogovora. V svoji družbi tokrat gostim Damjana Šinigoja. Damjan, lepo pozdravljen. Živjo. Zdaj, z Damjanom se poznava že nekaj časa, tako da se bova kar tikala, če se strinja seveda. Se strinjam, absolutno. Današnji gost je pisatelj, prevajalec, nekdaj dolgoletni urednik založbe Goga, ter publicist, član Društva slovenskih pisateljev ter Društva književnih prevajalcev Slovenije. Napisal je dva romana, po enem je bil tudi posnet celovečerni film Nestreljeni naboj. Je tako? Je tako. Ter izbirke kratkih zgodb in pa prevedel je tudi več kot 10 knjig iz različnih jezikov. Njegove knjige pa so bile tudi prevedene v številne tuje jezike. Je Trdinov nagrajenec za literaturo. Njegovi najbolj znani mladinski deli pa sta Iskanje Eve in pa Kjer veter spi. Od teh dveh delih bo tudi potekal današnji literarni pogovor. Zdaj, lahko rečemo, da si se v mlajših letih, letos mineva natanko 10 let, če se ne motim, odkar si napisal Nestreljeni naboj, oziroma odkar je izšel. Zdaj si mi pa malo dobila, ne vem pravzaprav, kdaj je izšel. No, te piše 2011. Delo je verjetno izšlo leta 2011. Ne, 2011 je bil posnet film, se mi zdi. Se upravičujem. Roman je pa izšel prej. Tole je ponatis. Tale, je bila, knjiga je bila razprodana. To je, mislim, da je eden redkih, če ne celo edini, tak romaneskni prikaz osamosvojitvene vojne. Prvi roman, tak. Verjetno, ja. Ja. Zdaj, takrat si se dotaknil vojne in vojaštva. V zrelih letih pa si pričel s pisanjem mladine, del za mladino. Jaz sem en take vrste pisatelj, ki je vržen v vodo, pravzaprav. Ne? Vsi pišemo, bom rekel, pisatelji itak v stvarih, ki jih poznamo. Ne? In v prvem romanu sem opisoval svoje dogodivščine v jugoslovanski vojski, ki jo je mogel vsak Slovenec seveda tudi služiti. Potem je prišla vojna, seveda to je en tak dogodek, da mimo njega ne moreš iti, če si pisatelj. Sem opisal, bom rekel, svoje, predvsem pa zgodbe svojih prijateljev, no, ki so res neki hudega čez dal, čeprav pravijo danes, da je bila vojna le 10-dnevna, pa če recimo v Bosni ali pa na Hrvaškem roman predstavljam, se tam kar malček smejijo, ne, slovenska vojna pa to, ne, ampak ja, za nas je to vojna bila, ljudje so umirali, imeli smo orožje v rokah in tle ni dvomo, ne. Potem sem seveda prvič postal oče in te svoje občutke ali pa dogodivščini bi rekel upisal v Očkovem kotičku. Očkovem kotičku, ja. Za mladinski roman je pa spet en tak splet na ključi. Takrat sem ravno napisal scenarij za Nestreljeni naboj. Menda je bil kar dober, no. In potem je en prijatelj režiser klical, da bi, če bi mu lahko napisal scenarij za mladinski film, da mladinski filmi so pa danes pa res gledani. Ne. Čeprav sem se za vsemi štirimi uperal, da jaz tega ne znam, nekako res nikoli nisem niti pomislil na to, da bi za mladino pisal, ne vem zakaj. Mi je, njegovi napotki so bili, pa daj napiš v enemu mlademu človeku iz tujine, recimo iz Švedske, ki se hoče srečati z mladenko iz Slovenije. In to je bilo to, ne. In o tem iskanje Eve pravzaprav govori, ne, poleg vsega ostalega. Ja, no, in potem je to v meni malo tlelo, tako kot vsak človek verjetno ima rad izzive, ne. Ko sem se pa spravil pisati, pravzaprav scenarij, ne, sem pa pri tem začel tako uživati, da sem nekje na polovici se potem zalotil, da ne pišem več scenarija, ampak roman. Tako da se mi zdi, da sem potem najprej napisal roman, pa šele potem ga spremenil v scenarij. Vse gre v bistvu samo za formo, no, ampak malo se pa, bom rekel, v postavljanju po glavi tudi pozna, da je to bolj filmska postavitev. Ja. Zdaj, začetek oziroma konec zgodbi si dal kar na začetek, ne? Tudi avanture v tej knjigi Iskanje Eve nizaš eno za drugim. Je to dejansko po scenariju, je lažje potem bilo tudi na tak način napisati knjigo?
Ne, malo sem se, mislim, sekiral, malo sem se bal, da bo, če bi samo opisal, se pravi, linearno pot njuno, bi lahko bilo nezanimivo, no. Vsaj tak občutek sem imel. Potem sem po vse skupaj, bom rekel, začinil malo tako, da sem v uvodu postavil en velik dvom, ne, ali je glavni junak preživel ali ni preživel, čeprav ga takrat še niti ne poznaš. Ampak čeprav sem mislil, da bo to tako prozorno, da noben ne bo nasedel na to finto, moram reči, da potem, ko sem dobil odzive od otrok in mladine, sem bil prav zadovoljen, ker mi je uspelo. Zdaj pa to nelinearno dogajanje pa pravzaprav bolj kot ne zato, da je zgodba malo bolj napeta ali pa da zanimivo branje, pa da se bralec ne začne dolgočasiti, no, ne Ja, vem. v njej se pojavijo številne avanture in ko že mislimo, da se je ena stvar nehala oziroma končala, zdaj je pa prišel razplet, nas spet zapleče zgodbo. No, si bom rekel, eden mojih zadržkov je bil ta, da ne bom napisal knjige, ki bo propagirala pobeg od doma, recimo, ne. In sem potem hotel tema dvema glavnima junakoma, najstnikoma, ki se želita srečati, čim več polen pod noge vrš, ne, da se vidi, kaj lahko gre vse narobe, če se odloči za en tak drastičen korak, no. Pa se mi zdi, da mi je kar uspelo, no. Zdaj, noter si pletel veliko humorja, ampak to je verjetno že značilnost tvojih del. Pa ja, mislim, da se človek pri branju mora zabavati, ne, to je, ne vem, tisti časi, ko so pisatelji trpeli pri pisanju, pa bralci pri branju, jaz upam, da so za vedno minili, ne, mislim, zakaj ne bi bilo nekaj, pa že tako se mi zdi, da danes pri vseh teh motečih elementih, recimo jaz vem, da na kakšnih predavanjih v šolah, ki me vprašajo, koliko berem, pa rečem, da ne veliko, da mogoče knjigo ali pa dve na teden, ne, so šokirani, ampak zdaj bom spet rekel, ko sem jaz bil mlad, dolga desetletja nazaj, ni bilo interneta, ni bilo pravzaprav televizije, seveda je televizija bila, ampak program je bil zanič, ne. In človek potem ni imel kaj drugega početi kot brati, ne. Okno v svet so bile knjige. In to je bilo nekaj popolnoma normalnega. Danes je pa teh motečih elementov od interneta, telefona do družbenih omrežij, kolikor hočeš, ne, in je branje je težje, ne, za branje si moraš vzeti čas, ne, tako da ja, zaradi tega potem ne bom rekel, da gre za lahkotno branje, ker po mojem mnenju ne gre za lahkotno branje, ampak gre pa za, ajde, zanimivo, pa duhovito, no. Zdaj, ta tvoj roman, rečemo lahko, da je mladinski roman, je bil izbran tudi preko Javne agencije Republike Slovenije za knjigo, izbran v projektu Rasten s knjigo. Ti je dalo to še nek dodaten zagon Najprej moram reči, pisanja? da sem se razveselil, seveda, ne, to je neke vrste čast, v vsakem primeru je to čast, no. Potem sem me malo prestrašil, ne, to je pomenilo, a veš, ko pomisliš, da bodo vsi sedmošolci prisiljeni brati tvojo knjigo, ne, in vprašanje, če bo vsem všeč. Ampak sem potem že po prvih stikih z mladino, so me te strahovi minili, ne. Prednost biti mladinski pisatelj oziroma napisati mladinski roman je pa ta, da dobiš nadvse iskren feedback nazaj. Ker pisati za odrasle, odrasli te večinoma, bom rekel, odpravijo z super knjigo si napisal, recimo, ne. In to je to, ne. Pri večini nastopov na šolah, recimo, sem pa doživel, da so otroci napisali drugačen konec, ne. Je bil naiven, ne. Jaz sem to zaključil tako, da se na koncu ona dva srečata in to je to, ne. In potem bralec lahko sam ustvari svojo knjigo, ne. Jaz sem jo pripeljal skupaj in to je to, ne. Bom rekel, še predvsem punčke so pa potem pisale, da so šle na pico, pa da so se preselile na Švedsko ali pa karkoli. In to pomeni, da se jih je dotaknilo, ne, Si na nek način pusto odprt konec. ja, in je, bom rekel, imam samo pozitivne Izkušnje. izkušnje, pa moram se zahvaliti, recimo,
učiteljice so mi pošiljale, se sploh ne poznamo, no, ampak kakšne spise ali pa kaj tazga, tako da odzivo je bilo ogromno, bom rekel, teh feedbacka imam ogromno in to mi je dalo potem, ja, bom rekel, motiv za nadaljevanje, ampak potem je pa prišel problem, ne, vsi so zahtevali drugi del, ne, in sem se nekako zakopal potem v tisto in je trajalo, mislim, da 4 leta, preden sem gotovo, da nadaljevanje ne bo, ne, premetaval sem vse možne scenarije, pa z nobenim nisem bil zadovoljen, zato je pa potem tudi trajalo toliko časa, no. Da mogoče dava našim gledalcem za pokušino, jim preberemo delček iz tvoje knjige, če dovoliš. Leonju je v pričakovanju opazoval. Ni razumel, kaj se pogovarjata, a nekako je dojel, da mu je Peter bolj naklonjen. Obrnil se je k njemu. Ne morem na Hrvaško, ukradli so mi telefon in dokumente. Pa si šel na policijo? Se tam pol dobi začasne papirje, se mi zdi, je razmišljal Peter. Ne morem na policijo. Zakaj ne, se je začudil Peter. Ker sem pobegnil od doma, je tiho pojasnil Leon in pogledal tla. Od doma si zbežil zaradi naše Eve. Direkt iz Švedske si pršel, zdaj, par kilometrov stran, pa ne moreš do nje, je presenečeno vprašal Giovanni po angliško. Ja, je bil Leon kratek. Tako rekoč v ciljni ravnini. Ja. Čistem fotofinišu, je še kar vrtal Giovanni. Ja. Ma, potem pa ten takšen zalivček ne more zaustaviti. Čovan, in si kaj preko, ga je lopnil po rami. Zdaj, iz teksta smo razbrali, da je pravzaprav Leon se čisto v zadnjem momentu ga je zaustavilo morje, ne. Dogajanja si v končno zgodbo postavil ravno v naše Primorsko morje. Ja, to gre pa potem za proces, ne. Glavni cilj je bil, se pravi ta želja, da se mladenič iz Švedske in mladenič... Iz ravno tako primorskega mesta, če se ne motim? V bistvu iz Ljubljane, iz prestolnice, da se srečata, ampak v današnjih časih, ko ni meja, ne, vse skupaj je Evropska unija, bi tole lahko tako prišlo, ne. Potem sem mogel stvari malo zakomplicirati, ne. Predvsem sem pa moral paziti, na kar me je popozorila urednica romana, da nekje sem bil malo len, pa sem z levo roko napisal, da je telefon pozabila, recimo, ne. Ker danes je tudi, bom rekel, velika težava napisati eno tako postolovko in narediti, da se ne morete dobiti. V vsakem primeru, kjerkoli v Evropi, si danes dosegljiv, ne. Se pravi, je rekla, ne, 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 najstnica danes bo pozabila roko, ne bo pa pozabila telefona, ne. Najdi si neki boljši razlog, ne. Tako da potem, ja, sem malo plunul v roke, bom rekel, pa poiskal bolj realne razloge, pa se mi zdi, da mi je uspelo, no, in zato je to so tista polena, ki sem jim metal pod noge, ne. Človek se je pripeljal iz Švedske na štop do Ljubljane v enem zamahu, kar je enostavno, ne, ampak potem se je zakompliciralo pri Evi, bil je oče poslal na Primorsko in ko je ta končno prišel na Primorsko, so mu ukradil telefon, seveda, ker drugače bi se lahko takoj slišala. Je oče prišel, ker ga je vest pekla, ker je poslal k babici in jo je odpeljal na surfanje na Hrvaško. Potem je ta seveda končno prišel do Primorske, brez dokumentov, ker so mu jih ukradil in brez telefona. Tako da je potem moral še ta oreh stret, se pravi, Hrvaška pa takrat še ni bila v Evropski uniji in je potreboval, pravzaprav še zdaj ni, no, v Schengenu, je potreboval dokumente. Ampak ja, to so te taki, bom rekel, malo biserčki, se mi zdi, ki mi je uspelo, ker zakaj bi jim pa preveč olajšal, ne? Ne bi bilo zanimivo. Točno tako. Zdaj, noter smo opazili, da je tudi veliko slenga. Se ti zdi to še en dodaten izziv zate? Si imel s tem kakšne težave ali si enostavno, sej, sleng je rato dejansko danes že nek utečen pogovor? Ja, ne, težav pravzaprav čist zares ni bilo. Res je, da sem pisal v knjižnem jeziku, zato ker mi to gre.
Potem sem pa predvsem dialoge spremenil v nek tak pogovorni jezik, se mi zdi, da neka ljubljanščina ali nekaj tazga. En tak poseben zanimiv vložek se mi je zdel pa, ker so že bili na Primorskem, da bi govorili primorsko. Tako. No in sem poklical prijatelja in sem mu poslal dialoge te primorske, predvsem z babico, dedkom pa Evo in s tem prijateljem, ki si prebrala, da mi on to prevede v narečje. V primorsko narečje. No in moram reči, da sem se pravzaprav zelo zabaval, ker sem potem to bral, ne, ker meni je primorščina vse tak melodičen jezik po sem, ampak nikoli mi ni bilo jasno szi, oni ne rečejo z, s, ampak szi, pa še ne par takih biserjev noter. Potem sem se pa malo bal, da bo tega preveč, oziroma da bo prezahtevno, ali pa tako kot, ne vem, se z Vladom Kreslinom pogovarjaš, ga vse razumeš, ne, ko se pa on pogovarja s svojim prijateljem, prekmurcem, ne, pa živno. Rabiš pa že podnapise dejansko. Dobesedno, ja. No in, ampak bom rekel, ta moj feedback od otrok je bil, da jim je bilo zelo, zelo všeč, ne, tudi ta primorščina predvsem, ne. Je pa res, da predvsem ta dedek je taka humorna oseba, no, pa mogoče tudi to pomaga, ne. Ja. Če bi bil zagrenjen, pa bi bentil po primorsko, verjetno ne bilo tako zanimivo, kot to, da se potem človek lahko ob njegovih tistih domislicah smeji, ne. Zdaj, kot očeta treh sinov, morda kdaj skrbi, da bi se tudi oni podali na kakšno tako dogodivščino, kot si jih opisal? Ali jih vzgajaš bolj? Ne, mislim, se mi zdi, da noben ne vzgaja svojih otrok, da bodo pobegnili od doma. Pobegnili od doma, no, mislim, da mislijo svojo glavo pa to, ali pa da so malo avanturisti, ajde v redu. Ja, ampak ne, tega si ne bi želel, ne, to je, si ne predstavljam, ne. Jaz sem sicer vse skupaj to predstavil na en tak humoren način, ampak se mi zdi, da mi je uspelo tudi to stisko staršev potem nekako ujeti, ne. Čeprav vse skupaj je smešno, zato ker so, bom rekel, smešni zapleti, ampak to pravzaprav niso heci, ne, da loviš svojega sina po Evropi, ne, pa pravzaprav zaradi svoje krivde, ne. Ne bi bil rad v vlogi teh staršev, no, pravzaprav. Dobro, da je vse zaenkrat še v knjigi. Res je, res je. Zdaj, tvoje drugo delo mladinsko, Kjer veter spi, je šlo v letu 2020. Tokrat si zgodbo postavil v čisto drug svet. Od morja oziroma od Evrope smo naenkrat prišli v svet podzemlja. Morda tudi zato, ker si sam jamar? Predvsem zato, no, in tudi bom rekel, ker me je ta drugi del nadaljevanje Eve toliko časa moril, želel sem si ga pa postaviti pod zemljo, zato seveda, ker sem aktiven jamar pa jamarski reševalc in to okolje poznam, hotel sem ga pa predstaviti potem še bralcem, ne, za jamar je čisto res zelo veliko ljudi ne ve. Razen, kdaj pridemo v kakšne novice, v kakšni večji nesreči. Ampak mi nekako ni uspelo, dokler potem nisem se odločil, presekal in rekel, ne delam nadaljevanja, ampak delam novo knjigo. No. Zdaj sam si, kot si že omenil, jamarski reševalec, ne? Še več, si celo vodja jamarske reševalne službe, izobraževalne službe pri jamarski reševalni službi. Je potem tudi delo, lahko rečemo, temelji na dejansko osebnih izkušnjah, resničnih dogodkih? Tako kot sem že prej rekel, je pisatelj pač piše o stvarih, ki jih pozna. Ne? Če jih ne bi poznal, bi bilo to vse skupaj mogoče malo dolgočasno. Ne? Tako da ogromno vprašanj sem dobival od bralcev, recimo notri kar nekaj, bom rekel, jamarskih nesreč opisanih. Ne? Ena je tudi s tem konjem, ki je padel 11 metrov globoko brezno. Če je to res, ali je to na mojem zelniku zraslo, seveda je res, vse ti dogodki so resnični. Ne? Jamarska reševalna se ukvarja z reševanjem iz jam, ampak tako kot pri vseh zadevah je tudi nekaj takih, ki spadajo bolj v rubriko, saj ni res pa je. Ne? No in se mi zdi, da sem na ta način lahko potem tudi predstavil najbolj to, s čimer se ukvarjamo kot aktivni jamar in jamarski reševalci. No.
Zdaj, noter v delu lahko pazimo tudi številne izraze, ki so nam laiki, ki ne poznamo je Marije, malce neznani, ampak jih mislim, da se bodo bralci verjetno strinjali, kar podrobno opišeš, tako da dejansko nimamo s tem težave z razumevanjem. No, pri tej knjigi sem dal tudi nekaj ljudem jo zaprebrati, predvsem te tehnične zadeve, če sem jih dobro pojasnil, ne, ker tle pa je pomembno, da če ti govoriš o pritrdišču ali o zavori ali o čemrkoli, da bralec ve, o čem govori in seveda sem, mogoče je za aktivnega jamarja je to, ok, ne bom rekel moteče, ampak nepotrebno, ne, za veliko večino ostalih pa je, pa se mi zdi, da sem ja, da kaj veliko neznank ni ostalo, ne, da to lahko bere vsakdo pravzaprav. Zdaj, v eno izmed glavnih zgodb v tem delu, ker verjetno se bo strinjal, da ne gre samo za eno zgodbo, ampak je več zgodb sestavljenih v eno delo, si spletel tudi ljubezensko zgodbo med jamarskim pripravnikom Blažem in pa Ireno, ki je seveda željna avantur in pustolovščin. Skupaj se odpravite na ogled jame. Kmalo pa se njun ogled jame spremeni v veliko nočno moro, saj en del vhoda zasuje in sta primorana iskati drug izhod. Je veliko možnosti, da recimo v primeru potresa, kakršnem smo priča zadnje časa, da jam vhod, glavni vhod zasuje, potem se pa najde kar še en vhod, ali ne? Gre za plot moje domišljije, ne? Ampak spet tako, ne? Moral sem najdeti nek način, da lahko vpletem jamarsko reševalno službo, ne? Zgodbo srečno zaključiš, ne? To pa ne vem, to bodo vsak sam bo prebral. Ne, na. Tle sem tudi na ta način malo poskušal kot pri Evi, že na začetku postaviti nek dvom, ne, ali jim bo uspelo, ali jim bo. In seveda, ja, mislim si že vsak, ki pozna tvoje dela, recimo, ne? Ve, da veliko krat sem v dilemi, na koncu bi ga pa mogoče res bi malo drugače presenetil, ne, ampak ja, potem mi to ne da, ne, mora biti srečen konc. Ne, bi bili bralci verjetno konc, ja. Malce kar razočarani, ne, če ne bi bilo srečnega konca. Pred leti sem bil na nekem literarnem večeru, kjer so predstavljali ravno tako kot le vse moje knjige in je moderator začel tako, ne, v prvi knjigi so bili trije mrtvi, v četrti jih je bilo toliko, ne, sem bil kar presenečen, že toliko časa, kar sem prvo knjigo napisal, da sem protestiral, sem imel v glavi, da sta samo dva, ne, ampak so potem tudi tam bralke protestirale, da ne, so štiri ali tri, zdaj sem že spet pozabil. No. Je točno časa, preštela sem vse figure. Ja. Tako da v tej knjigi pa mislim, da ni nobenega mrtvega, tako da pa še srečen konc je, tako da priporočam jo. Je pa res, moram pa povedati, da sem dal zabrati tudi kolegom jamarjem, ne, in ljudje, ki te zadeve pa res poznajo, ne, bojo so rekli, da so tam v tistih opisih ožim pa tega prav, da jih je oblivala kurja polt, ne. Mogoče celo bolj kot laika, ki se na te zadeve ne spozna, ker vejo, kaj se lahko jamari spravimo pravzaprav, ne, zaradi firbca in želje po raziskovanju. Potem je morda tudi že kakšna nova knjiga v načrtu. Dogodivšči namreč verjetno ne bo zmanjkalo še nekaj časa. Nove knjige so vedno v načrtu, ne. Se tako kot si na začetku prebralo se tisto, sem si mislil, se je pa že tega kar nekaj nabralo, ne. Ja, mogoče pa tudi ne, ne. Mogoče bi bilo tega lahko malo več. Ampak ja, vedno razmišljam o novih knjigah. Kam me bo zaneslo, pa pravzaprav, če zares ne vem, no. Bi te morda za konec lahko poprosila, da nam delček iz knjige, Kjer veter spi, prebereš? Seveda. Da gledalci dobijo tudi malce priokusa. Od tega označenega. Tako. Irena je ugasnila luč, Blaž pa je svojo nastavil na najmanjšo jakost. Zagrnil jo je skoraj popoln mrak, le blage senčne obrise drug drugega sta lahko videla. Spet jo je objel in popravil folijo, s katero sta bila uvita. Nekaj časa ste le mučaj sedela. Zdaj ga pa slišim, je nenadoma rekla. Ja, jaz tudi, je odvrnil Blaž. Nekje v daljavi se je poleg kapljic zaslišal tudi veter. Ne zelo glasen, bolj ko ne, le na trenutke sta slišala oddaljen piš.
Veter res spi v jamah, se je kisla nasmehnila Irena. Kot je rekel tvoj oče. Damjan, hvala za prijeten klepet poln dogodivščin. Vam, dragi gledalci, pa želim srečno na vseh vaših pustolovščinah, tudi če samo v svetu knjig.